je gospod reporter Milan Semponov na sedi resnice. Ministrstvo za notranje zadeve je izdalo razpis za prevajalce za potrebe policije, in sicer za evropske, azijske in afriške jezike. Seveda zelo zanimiv razpis, zato sem se odločil dobiti več informacij in sem tukaj na Mariborski policijski upravi. Z mano je gospod Kocbek, ki je nekako referent za izvedbo teh razgovorov na Mariborski policiji. Gospod Kocbek, dober dan. Zdravo. Torej, zelo zanimiv razpis. Ja, ne vem, kaj bi zdaj tukaj tako hudo zanimivega bilo. Mislim, ministrstvo je dalo razpis, iščemo prevajalce pa tolmače za te jezike in to je to. Ja, kaj boste pa preverjali? Mislim, kamo preverjali? Pač mi to rabimo za potrebe, če pridejo kake težave z državljani teh tujih držav. Mislim, jaz ne vem, ali je tako pomankanje novic, da nimate novinari kaj zadelati. Pač prišli bojo kandidati, ki so za to usposobljeni, če bojo v finančnem okviru našem, ki ga imamo zastavljenega, bojo pač to delali. Za nas firma bo izdala njegov račun in to je to. Ne vem, kaj. Ja, pa je, mene vse na zanima, bil na enem razgovoru z Ravim, prosim. Bodite, samo tu ni dobene zgodbe zanimive, vam pravim. Dobro. Naprej. Guten Tag. Dober dan. Ja, dober dan. Buongiorno. V redu je, okej, vi ste? Vi ste? Mister Horvat. Dobro, povejte, kak vam je ime, no kdo ste normalno? Horvat Zimon. Dobro, vse se lahko slovensko menimo. Ja, sve lahko, ja. Lahko pa se tudi, ne. Marsi kak drugače, ne. Dobro, ja... Torej, vi mislite, da... Patente de guida prego, e permesso di traffico. Prosim. Vozniško prometno v furlanščini, no bolj s tem naglasom na italijanščini. Italijanščina pa sam, ampak tu furlanija, ne? V redu, okej. Okay. Mene bolj zanima, če vi... Katere jezike vi ovladate? Vse, mislim. Vse? Vse. Permis de conduire, permis de circulation. Allo, allo, no. Paris, Francija. Eiffel stolp. Eiffelov turan, kot pravimo, ne? Dobro, dajte se malo umiriti. Jaz sem čist miren. Driving and car license, please. Samo zdaj, da vas na začetku opomnim, ne iščemo zdaj mi nekega prometnega policista, poliglota, ki zna vozniško pa prometno. Leje dre timi, leje trafikut, baškim. Prosim. Albanija, dosti, he, ne, mislim. Ja, pa pravim vam, da ne iščemo prometnega policista. Veze to je engadeli. Forgal mi je engedeli. Mađarica, mislim, veš, ta si prijazen, ker mađarka je navadno. Mađarsko to. Ja vem, sad, gledaj, teško je to znanje nositi. Sve sad, če ne je bil v sili za službu, tak ne je sem prišao. Mislim, ker ja sebe zdaj ne vidim v toti obleki, pa z loparčkom, pa vse živo. Pa pravim vam, da ne iščemo prometnega policaja. Kaj pa iščete? Kot je v razpisu jasno povedano, iščemo pisnega prevajalca in tolmača za evropske, azijske in afriške jezike. Vse v redu? Japonsko, ne? Azijske se rekli. Ja, in afriške, samo ne iščemo nobenega, ki bo kontrolo izvajal prometa v jeziki. Čeprav nekaj bi Bushman tu avto vozil po Mariboru, tu malo tak se skupi. Kaj me... Prosim. Če kako prenošišče, ki je blize, pravda niso značeni, da čisto malo rečejo, pa v bistvu to ful dosti pomeni. Mislim, kaj se smejite? To so resne zadeve. Na navadno ga boste stavili na pločniku, ko bo laufo, s palcem. Prepoznate ga pa, da je bus, pa debeli niso. Ok, gospod Horvat, očitno niste razumeli. Dobro, mislim, edini jaz nisem razumel. A vuni imaš same take. Doviđenja i sredan put. To nas zdaj sebo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.